Dober večer, drage dame, dragi gospodje, dobrodošli v gledališču prihodnosti. Oziroma, pazi, dober dan in lep pozdrav, spoštovani nagrajenci, dragi mentori, tekmovalci in vsi, ki imate radi znanje, tehnologijo in dobre algoritme tudi izven družabnih omrežij. Dajmo en aplavz, prosim, za vse, ki ste danes tu prisotni v tej dvorani. In ta aplavz seže tudi v ostali dve dvorani, kjer imamo nabito polno in veliko vaših oboževalcev, prvih navijačev in seveda v prostem času tudi vaših staršev, ki jih lepo pozdravljamo. Slišijo nas, vidijo tudi, upam, na koncu pa se snidemo skupaj. Dobrodošli na prireditvi, kjer slavimo največje zvezde računalništva in informatike. Tiste, ki ne le samo obvladate tipkovnico, ampak tudi miselne izzive, ki jih prinaša svet podatkov, programiranja in inovacij. Z nami danes so tudi častni gostje Rebeka Kropivšek Leskovar, Uroš Ocepek ter Matej Kristan, ki jih lepo pozdravljam. Mateja še, pa ne vidim, kje pa je. Tamle, tako. Lep pozdrav, hvala, da ste danes z nami. Dogodek organizira Združenje za informatiko in telekomunikacije pri Gospodarski zbornici Slovenije v sodelovanju s SRIP Go Digital in ACM Slovenija. Velika hvala vsem, ki ste se trudili, da smo danes tukaj skupaj. Posebna zahvala gre tudi našim sponzorjem, ki podpirajo znanje, ustvarjalnost in prihodnost. Brez vas bi bil ta oder še temnejši, mreže pa veliko bolj počasne. Na naši digitalnih zavesi si jih lahko ogledate ali pa na zaslonih okrog vas, če slučajno kdo od zadaj ne vidi več dobro do projekcije. Če smo že pri zavesi in naši digitalni prihodnosti, o začetku našega druženja sem dolgo razmišljal, priznam. Danes sem tu že tretje leto, že tretjič sem na tej podelitvi in občutek sem imel, da moram za začetek prinesti sem gor nekaj svojega. Jaz sem v osnovi igralec, ampak računalništvo me zanima, obožujem vas in računalniško mišljenje in iskal sem način, kako bi lahko to dvoje združil. Pa tudi nekaj me moti. V svetu igralstva, v gledališču imamo pogosto zelo veliko amaterskih igralcev in igralk, ampak amaterskih računalničarov in računalničark pa ni toliko velik, sami profesionalci povsod. In jaz sem danes prvi samooklicani računalniški amater, ki bo naredil spoj računalništva in gledališča. Drage dame, cenjeni gospodje, prepričan sem, da gledališče nujno potrebuje sodobne pristope. Pripravil sem en legendaren prizor iz zgodovine gledališča, vaša naloga pa je, da ga prepoznate. In še nekaj. Jaz mislim, da ste računalničari, računalničarke pogosto preveč skromni. V teatru vse glasno recitiramo, govorimo o stvareh, ki jih počnemo, vse je za nas dramatično in pravzaprav usodno. Pri vas pa se koda zatakne, ena kapljica potu in to je to, jo rešite. Jaz si želim več teatralnosti, tudi v računalništvu in informatiki. Zato je tu ena posebna izdaja legendarnega gledališkega prizora. Prosim, jaz ga bom pa odrecitiral. Define, povej kaj. Print, kaj. Class, oseba. Define, init, self, ime, družina. Self ime je ime. Self družina je družina. Define, predstavi se, self. Povej, jaz sem, self ime, plus self družina. Define, srečanje. Živijo, dobrodošli. Srečanje, self predstavi se. Povej, pozdravljen, oseba, ime. Romeo je oseba. Ime Romeo, družina Montek. Nik je tudi oseba. Ime Nik, družina Škrlec. Romeo, predstavi se. Nik, predstavi se. Nič posebnega, nič groznega, to je samo ekspozicija. Nik srečanje Romeo, nič tazga. Romeo srečanje Nik, nič posebnega. Nik srečanje Nik, Romeo srečanje Romeo, sam srečujejo se. Zdaj pa, Class, oseba Capulet, oseba. Define, init, self ime, super init, ime Capulet. Define srečanje, self oseba. Če oseba družina je Montek, potem povej, oseba ime. Zakaj si oseba ime? Očetu se imenu odpovej in jaz ne bom več Capuletova. Else, super srečanje, oseba, nič tazga. Julija je oseba Capulet. Ime Julija. Julija, predstavi se. Nik srečanje Julija, pozdravljen Nik, živijo Julija, to je to. Julija srečanje Nik, živijo Julija, sem Julija, to je to. Julija srečanje Julija, nič posebnega. Julija srečanje Romeo, katastrofa. Romeo srečanje Julija, katastrofa. O kateri igri govorim?
Romeo in Julija, pa geniji ste, saj sem vedel. No, ker si predstavljam, da si mislite, da si zdaj Škrlec kar nekaj izmišljuje. Ne, si ne. To je ta program, to je ta prizor, vse se zgodi. Glejte, srečajo se, on je Romeo Montek, jaz sem Nik Škrlec, nič posebnega. In zdaj na koncu, o Romeo, zakaj si Romeo? Očetu se, imenu odpovej in tako naprej v nedogled. Predlagam vam, da s tem pridete na maturo književnosti, ampak ne garantiram, da boste uspešni, boste pa razvijali svoje računalniško mišljenje, v to stavim. Vidim, da obvladate ne samo programiranje, ampak tudi književnost. In če sem iskren, sem prepričan, da si pravo inoviranje z umetnostjo deli en skupen imenovalec. In to je igra. Žar, pogum in želja po raziskovanju zaradi raziskovanja samega. Včasih se to napisano izlije v gledališko igro, včasih pa v milijone vrstic kode. In za gojenje tega žara se bomo najprej ustavili na še eni zelo pomembni postaji. To ste vsi, brez katerih bi vsi številni uspehi naših tekmovalk in tekmovalcev sploh ne bili mogoči. Na oder vabim profesorja dr. Andreja Brodnika, predsednika Komisije za tekmovanja pri ACM Slovenija, ki je presenečen, da ga kličem gor, ali ne? Mikrofon je tu, vse te... tukaj... Čarovnija. Tukaj je bil, prisežem, zdaj pa se je nekam odmaterializiral. Evo, Andrej, vabljen, da se usedeš, prisedeš sem k meni. Hvala, Nik. Dejva priznati... V prvo vrsto tle imam pikico, tle moram Tako? sesti, ja. Priznajva, hvala, da si mi pomagal s tole kodo, no? Ne, to je tvoja koda, sej ti nisi nič posebnega naredil. Moja ideja, tvoja koda. Mislim, velik vnos tvoje kode. No ja, glavna je bila tvoja koda, v osnovi čist tvoja, samo ene dve stvarci smo dodali zraven. Ja, samo delovala ni, ne? To je ena malenkost. Okay. Pol smo malo popravili, je bilo vse ok. Andrej, vesel sem, da si z nami. Vsi imamo radi številke, v to sem prepričan, kdo nima rad številk, ni človeka na svetu. A nam lahko najprej malo razgrneš številke letošnjega tekmovanja? Koliko mladih je letos sodelovalo na vseh tekmovanjih pod okriljem ACM Slovenija? No, številke še seštevamo, pa ne zaradi tega, ker bi bilo to tako težko, ampak še zbiramo vse zapisnike, ampak govorimo nekje okoli 30,000 tekmovalcih v zadnjem šolskem letu. Se pravi, zdaj naša tekmovanja se začnejo začetku šolskega leta, končajo s koncem šolskega leta, razen enega, ki pa teče skozi koledarsko leto, to je pa za študente. Wow, več kot 30,000. Ja, to je približno 10 do 12% šolajoče se populacije, tako da, ampak to njih ne zanima, po moje. Ja, čakaj, kako da ne? Tukaj so zdaj najboljši med 30,000 tekmovalci in tekmovalk. To je pa res kapo dol, na vsak način. Ja, iskrene čestitke. Od teh tekmujočih pa greva zdaj še na tiste, ki so nad njimi. Kaj misliš, kako pomembna je? Starše. Starše? A so starši, ne vem, če so toliko nad njimi, veš, mislim, da je to vedno pogajanje in eno drsno razmerje, ves čas. No, ampak od tega drsnega razmerja je precej stvari pomembnih. To je res, to je res. Namreč starši so tisti, ki dajo občutek, vzor in iskanje nečesa novega in zanimivega. In računalništvo brez dvoma to je. Mi potrebujemo naslednje leto torej še eno podelitev za starše. Na vsak način. To vsako leto potrebujemo. Ja, tisti dve dvorani bi morali dobiti še ene svoje medalje. Dobite namišljene, evo, mi vam jih pošiljamo, da ste zdaj tu z nami. Dajmo čestitati staršem v onih dveh dvoranah. Tako. Čestitamo! Ni treba, da kričim, saj imam mikrofon, ampak učinek je boljši. No, kaj pa mentori? Očitno teatrska zadeva. Ja, kaj pa mentori in mentorice? Mentori in mentorice, oni so pa v bistvu neke vrste lepilo, in to zelo pomembno lepilo ali pa združevanje element med dvema, recimo neke vrste svetovama. Na eni strani imamo tiste, ki pripravljajo tekmovanja, tiste, ki pripravljajo naloge, to je treba na vsak način pohvaliti vse naše tekmovalne komisije, da ne naštevam imen, in na drugi strani imamo tiste, zaradi kogar so ta tekmovanja. In zdaj treba pripeljati ene k drugim. In tukaj je ključna vloga mentorjev in mentoric. Pričemer je ta vloga ni tako sama po sebi umevna. Ne? Ta vloga je največkrat žal prezrta, največkrat žal zahteva za tisto, ne daje tistega zadoščenja, morda, ki ga morajo mentorji vložiti za to, da lahko njihovi učenci, dijaki tekmujejo, študentje tekmujejo,
zato da jih lovijo po šoli, zato da pripravljajo tekmovanja, zato ne nazadnje, da popravljajo naloge njihove, kar jih imajo za popravljati. Tako da mentorji, brez mentorjev tega, tukaj bi midva sama sedela v tem gledališču. To bi bilo borno gledališče. Točno zato, ravno zaradi tega, pa začenjamo s podelitvijo nagrad za mentorje in mentorice. Andrej, prosim te, da se postaviš semle k meni. Mikrofon lahko odložiš kar tam, tako, odlično, hvala. In mi bomo najprej podelili nagrade mentor, mentorica. To so nagrade oziroma priznanja posameznikom, ki svojo predanostjo, znanjem in zavzetostjo že vrsto let navdihujejo mlade na področju računalništva in informatike. To so mentorji, ki ne le vodijo skozi naloge, temveč odpirajo vrata v svet ustvarjalnega razmišljanja, raziskovanja in tekmovalnega duha. Čas je, da nagrajencem za izjemno mentorsko delo namenimo zasluženi trenutek in se jim iz srca zahvalimo. Ob tej priložnosti, Žal imamo samo 3, ne moramo več kot 3 nagrad. Okej. Dati pa jih 300 ali pa 3000. razumem, bom vpletel to v besedilo, da bom rekel, da jih je recimo, da bi lahko podelili 3000 nagrad, ampak zdaj imamo samo 3. Okay, ja. Lahko bi podelili več kot 1000 nagrad za mentorja in mentorico, vendar smo se odločili, da je manj več in bomo izpostavili 3 vrhove ledenih gor, ki ves čas bodrijo in širijo ustvarjalno mišljenje. Zato podeljujemo samo 3, ampak lahko bi jih podelili 3000 ob nagradah najstarš, najprijatelj, najprijateljica in delo s sabo. Saj tudi ljudje delajo sami s sabo. Nagrad bi lahko podelili ogromno, ampak zdaj imamo 3. Ob tej priložnosti se zahvaljujemo tudi članici komisije, doktorici Ireni Nančovski-Šerbec, ter predsednikom posameznih tekmovanj komisije ACM, ki so skozi vso leto bdeli nad izvedbo tekmovanj. Zdaj pa poglejmo, kdo prejme te 3 nagrade za mentorja. Najprej je to Nataša Makarovič, mentorica na Elektrotehniški računalniški strokovni šoli in gimnaziji Ljubljana, ki je na tekmovanju RTK dosegla izjemne rezultate s svojimi dijaki. Njeni tekmovalci so prejeli kar 1 zlato in 14 srebrnih priznanj, kar priča o njeni predanosti, strokovnosti in uspešnem delu z mladimi na področju računalništva in informatike. Danes je odsotna, zato ji bomo to nagrado predali kasneje, lahko pa ji zaploskamo. Naslednji mentor je Dejan Žmavc. En aplavz, prosim. Dejan Žmavc, mentor na osnovni šoli Angela Besednjaka v Mariboru, se lahko pohvali z množično udeležbo in odličnimi dosežki svojih učencev na tekmovanju ACM Bober. Na šolskem nivoju je sodelovalo kar 136 učencev od 2. do 9. razreda, med katerimi je 5 prejelo zlato priznanje, 3 srebrno, kar 47 pa bronasto. Takšni rezultati kažejo na izjemno zavzetost mentorja in spodbujanje računalniškega mišljenja pri mladih in zelo dobro logistiko, ker vidim, da ste se že pofotografirali še med obrazložitvijo. Ne, nikakor ne. Nam je všeč ta večopravilnost. Iskrene čestitke, prosim, ostanite z nami še na odru, da se nam pridruži še 3. mentor oziroma mentorica. Mentor, se opravičujem. Jelko Urbančič. Čestitke. Jelko Urbančič, Zavoda za računalniško izobraževanje v Ljubljani, že vrsto let pomembno prispeva k popularizaciji tekmovanj iz programiranja. Svojo predanostjo in strokovnostjo je močno zaznamoval področje računalniškega izobraževanja ter navdihnil številne mlade k programiranju in udeležbi na tekmovanjih. Zdaj pa še fotofiniš. Odlično. Iskrene čestitke. In hvala vsem mentorjem, ki vzgajate prihodnje mislece, inovatorje in ustvarjalce. Čas je za lahko eno skupno fotografijo, ampak moja gledališka miselnost mi ne pusti, da vas postavim v luč, gospodje. Andrej, lahko še tebe povabim, da se postaviš zraven za skupinsko fotografijo? Tako, glejte, kako bolj žarite. Še dodatno zaradi luči. En aplavz, prosim. Zdaj pa lahko sedete. Iskrene čestitke in hvala tudi tebi, Andrej. Zagotovo se še vidimo. Če smo zdaj videli, kaj vse je mogoče s predanostjo, znanjem in navdušenjem, je čas, da se vprašamo, kam vse to pelje. Oziroma,
Jaz bom vprašal kar vas na glas, zato ker prihodnost ni nekaj, kar nas zgolj čaka, ampak prihodnost so ustvarjamo. Vsak dan, tudi danes. Zato vas vabim, da skupaj naredimo en miselni preskok. Katerega, opala, pazi, a je v redu, a je plastična posodica, ok, dobro, sem mislil, da se je razbil na rdeči preprogi, to bi bilo zabavno. Oprosti, da sem se zdaj tako izpostavil, nisem mislil. Katerega leta smo danes? Letos. 2025. Če skočimo 50 let v prihodnost, katerega leta bomo takrat? 2075. Odlično, to je pravilni rezultat in edini pravilni odgovor, za katerega vas zdaj sprašujem. Od zdaj naprej so možni samo ali pa tudi napačni odgovori, vaše ideje, karkoli vam pade na pamet. Sprašujem vas namreč po svetu čez 50 let. Tisti, ki ste že mojih let ali več, se pravi čez 30, ne jemljite tega osebno, govorimo o ideji, ne o vas. Lahko, da se bo vaša materializacija spremenila, ampak zanima nas svet. Ok, govorimo o svetu. Kaj bi rekli? Kaj bo tu čez 50 let? A ima kdo kakšen predlog? Katere tehnologije bodo v ospredju? Lahko dvignete roko, lahko pa sam vržete besede v eter. Jaz jih bom ujel. Umetna inteligenca. Ok, super. Kaj še? Rakete. To. Kakšne? Kisikove maske. Super. Kako? Integrirane ali izven nas? Ne, ok, ni pomembno. To je super odgovor. A še kaj? Žirafe. Super, na zdravje. Še kaj? Roboti. Super, imamo roboti, rakete, umetna inteligenca, žirafe, kisikove maske. Kaj še? Vesoljci. Dober. Ne vem, pustimo odprto. Kaj še? Ta stran zdaj prevladuje, rabimo malo več vnosov z te strani. Se bom kar premaknil sem. Kaj še? Supersonična letala. Super. Imamo še kaj? Ok, drugo vprašanje. Kaj bo pa enako kot danes? Ljudje. Ja, najbrž res, hvala. Še kaj? Stoli. Misliš? Čeprav stol je res kar trdoživa stvar, ne? Stol v osnovi ta ideja stola se ni spremenila, ja. In po mojem je tudi zelo pomembna, ker stol je en neverjeten pripomoček, zaradi katerega človek nehote začne razmišljati. In to je ful pomembno. Brez stola, jaz ne vem, neki antični misleci so radi hodili, pa razmišljali v hoji, sam danes pa hodimo sam še za 10,000 korakov, to je to. A imamo še kaj? Kaj bo enako? Povej. Ogenj. Lep pa. Zunaj nas ali v nas? Posod. Ok. Zdaj pa zadnje vprašanje. Kaj bodo takrat glavni izzivi računalništva, informatike, tehnologije? Kaj bodo glavni trdi orehi? Kvantni računalniki. Dobar. Še kaj? Kaj ste rekli? Kaj narediti? To se mi zdi super vprašanje vedno znova. Jaz bi kar napisal eno kodo, en loop, ki se skozi sprašuje, kaj narediti boljš. Še kaj? Preprečiti konc sveta, to bi bilo super, ja, se strinjam. To, ok, 50 let mislite, da bo že to obdobje, ja, se bojim, da res najbrž mogoče, ja. Narediti umetno sonce, wow, ok, pa še eno vprašanje, ki ga nisem predvidel, to je pa zdaj za vse tekmovalce, tekmovalke, ni napačnih odgovorov, kaj boste pa vi delali čez 50 let? Ne boš verjel, to je ena bolj produktivnih stvari, ki jih lahko narediš za svoje možgane, za svoj spomin, za svojo miselnost, spav. To je dobro, sam ne upam, da ne misliš tako krio spanje, da se ne boš zamrznil, pa bo to. Ok, ne, tako, ampak redno spav. 8 ur na dan, ok, 7 do 9, to je super istočnica. Kaj še? Kaj boste delali v teh preostali tretjini dneva? Jedla, ja, ok, dobro, ok, zdaj ste tle me boste zdaj držali, ne? Ok, razumem, osnovne življenjske funkcije. Kaj še? Čeprav zdaj tukaj prehrani je že zanimivo vprašanje. Še kaj? Delali, no, to me zanima, kaj boste delali? Ok, sprejmem, ker si že prej, ti imaš nekaj z dihanjem, ker že te kisikove maske so te vznemirjale, ne? Ok. Še kaj? Kaj mislite v najbolj divjih sanjah bo vaše delo čez 50 let? Povej.
Yes, še zmeri se boste učili. To po mojem lahko potrdijo vsi, ki so danes niso več tekmovalci ali pa tekmovalke. Ajde, imamo še zadnji vnos. Polje se zapira. Prosim? Igrati igrice, pa nekdo je rekel inženir, sem slišal? Ok, super. Mislim, da smo lepo odprli to krajino. Zdaj pa se bomo v nadaljevanju naše prireditve z njo ukvarjali na take ali pa drugačne načine. Hvala vam za super izlet v prihodnost. Jaz pa obljubljam, da ostajamo v tem duhu prihodnosti čez 50 ali pa 500 let, samo nagrade bomo počasi nalagali nanj. Na oder prihaja Igor Zorko, podpredsednik Gospodarske zbornice Slovenije, ki bo podelil prve nagrade in za katerega imam tudi eno vprašanje o prihodnosti. Igor, pozdravljen, lahko se mi pridružiš? Kje pa ti vidiš potencijale 50 let v prihodnosti? Govorili smo o izzivih, kaj pa potencijali takrat? Kaj pa to potencijal? Define potencijal. Potencijal je vse, kar obljublja možnost za boljšo prihodnost ali pa je obetajoč izziv ali pa nekaj, kar obljublja razvoj. Jaz mislim, da največ se ukvarjamo s tem trenutno in mislim, da bo čez 50 let podobno, kako skriti tehnologijo s tem, da bi pravzaprav prispevala k našemu življenju, ohranjanju planeta in podobno, ampak da je ni vidne. Ne? Trenutno v principu se več ukvarjamo s tem, s telefonom, z računalnikom, z vsemi stvarmi brez neke koristi, ker pomeni koristno izkoristiti in dati neko dodano vrednost v življenje, v okolje, v razvoj. Ampak recimo telefon se ti zdi odkrita, neskrita tehnologija torej? Telefon je neskrita tehnologija. Ok. To se pravi brez telefona, brez prezentacij, mi direktno, brez tablic, brez... Okay. Za nagrajence bom to potreboval. Samo lahko listek, ne? A listek? Tako, nazaj v... Ja, ok, razumem. Super, najlepša hvala, to je bil nepričakovan odgovor, ki mi je dal misliti. Obljubim, da bom razmišljal o skrivanju tehnologije od zdaj naprej, ampak zdaj pa je čas, da odkrijemo naše nagrajence. Izpisali se bodo tudi na projekciji in dobite diplomo ter kipec. Za začetek poglejmo, kdo so nagrajenci tekmovanja Bobr. Midva pa se bo predstavila na najino podeljevalno mesto. Posebno nagrado najboljših v tekmovanju Bobr dobijo Tine Rupar iz osnovne šole Ivana Tavčarja Gorenja vas iz 6. razreda za prvo mesto. Vabljen na oder. Predlagam, da vsi nagrajenci počakate tu, da se vsi zvrstite na odru, potem, ko prejmete zaslužene nagrade in trenutek slave. Naslednji nagrajenec je Matija Rogelja iz osnovne šole Draga Bajca Vipava iz 7. razreda, prav tako za prvo mesto v tekmovanju Bobri. Bravo, Matija. Zdaj se ima pridružuje Brigita Kočevar iz osnovne šole Antona Martina Slomška Vrhnika iz 8. razreda, prvo mesto, ki je rekla, da se bo čez 50 let še vedno učila. Zdaj te držim za besedo. Gremo naprej. Čestitke. Na oder prihaja Žan Štefan Buh iz osnovne šole Orehek Kranj iz 9. razreda za osvojeno prvo mesto. Bravo, Žan. Čestitke. Na oder vabim Lucijo Kutin iz gimnazije Bežigrad, prvi letnik, prvo mesto. Ali pa jo pozdravljam, če nas gleda, ali pa bo to gledala za nazaj, očitno je danes ni z nami. Naslednji nagrajenec je Rok Lavrič iz gimnazije Bežigrad, drugi letnik, prvo mesto. Živijo, Rok, čestitke. Zdaj pa se selimo na drugo stran Ljubljane, iz gimnazije Vič prihaja Jakob Slak, tretji letnik, prvo mesto. Čestitke. In še, ne nazadnje, nagrajenec, ki se nam je prav tako upravičil, ampak ga bomo poimenovali in mu zaploskali, Janez Bartol iz Zavoda svetega Frančiška Saleškega gimnazija Želimlje iz 4. letnika za osvojeno prvo mesto. Iskrene čestitke, dragi nagrajenci, a je bil slučajno kdo tu že na kakšni podelitvi prejšnjih let? Ne? Ste vsi prvič? Lani?
Ok, odlično, odlično. Vidim, da imamo nekaj starih znancev in nekaj novih obrazov, kar je vedno lepo videti. Hvala, da ste z nami. Mislim, da si lahko privoščimo še eno, moramo si privoščiti eno skupinsko fotografijo. Igor, lahko še tebe prosim, da se postaviš zraven? Aha, lahko narediva en okvir, ja, imaš prav. Tako? Jaz se smejim, ne vem, kaj vi delate. Igor, ti se lahko malo skloniš? Ne. En aplauz, prosim, za naše prve nagrajence. Lahko sedete, hvala. Hvala, Igor. Zdaj pa je čas za skok v prihodnost v sedanjosti. Na odru se mi bo pridružil profesor dr. Matej Kristan iz Univerze v Ljubljani, Fakultete za računalništvo in informatiko. Dobrodošel. Živijo. Matej, prihajaš iz laboratorija, ampak ne takega, kot bi ga pričakoval jaz. Z katerega? Torej, ne nosimo belih halj, prihajam iz laboratorija za umetne vizualne spoznavne sisteme, kjer se ukvarjamo s področjem računalniškega vida, to je področje umetne inteligence, ki se ukvarja z algoritmi, ki so sposobni interpretirati slike in videoposnetke. V divji fantaziji, ena prvih besed, ki smo jo slišali za 50 let čez prihodnosti, je bila umetna inteligenca. Ne z odgovornostjo strokovnosti. Kaj se ti zdi, da so možnosti razvoja v 50 letih? V 50 letih se zelo veliko lahko zgodi. Če gledamo, računalniški vid je star 60 let. Ne. In prišli smo od state of the arta, se pravi najboljših tehnologij v tistem času, ki je bilo skeniranje nizkoresolucijske slike, do zdajšnjih sistemov, ki razpoznavajo vsebino slik in iz slik delajo 3D modele in tako naprej. In to se je zgodilo v obdobju 60 let, kjer smo imeli dve zimi umetne inteligence. Zdaj smo pa v obdobju, ko se javnost, industrija, države zavedajo potencijala umetne inteligence, ogromno raziskovalcev na tem dela in imamo na nek način eksponentno rast razvoja. In zdaj, če pogledamo zgodovino, je botroval razvoj strojne opreme. Se pravi, recimo, konvolucijske nevronske mreže se pojavijo 2012 v popularni, recimo, znanstveni kulturi, ravno z nastopom močnih grafičnih procesnih enot igračarske industrije. Potem, igrice torej. Igrice so naredile, konvolucijske, se pravi, zadnji preboj v nevronskih mrežah je naredila igračarska industrija, igrice pa promiskuitetno deljenje fotografij po internetu. Se pravi, to drugo je povzročilo, da so lahko raziskovalci zgradili ogromne podatkovne zbirke, ki so bile toliko močne, da so lahko naučile te nevronske mreže in to je nekako zagnalo ta nov preporod. Se pravi, imamo podatke, pa strojno opremo, ki vpliva, pa seveda metodologija, ki se vsake nekaj 12 let se popolnoma spremeni. In zdaj, če uporabljam to za predikcijo tukaj, se pravi, nekdo je omenil v publiki kvantne računalnike. Se pravi, dejansko se dogajajo veliki preboji na področju kvantnega računalništva in v 50 letih si predstavljam, da bojo te preboji še večji, kar pomeni, da se bojo programi spremenili, nevronske mreže ali karkoli bo takrat, ko se bojo poganjali na kvantnih računalnikih, bojo drugače zapisani, drugo matematiko bojo uporabljali in tudi bolj sposobni bojo. Se pravi, to bo en katalizator. Drug katalizator so podatki. Se pravi, razvili se bojo algoritmi, ki se ne bojo zgolj učili iz podatkovnih množic, ki jih ljudje ročno notirajo, ampak bojo stopili v interakcijo z okoljem, svetom in se učili z okolja. Po drugi strani pa tudi vidimo, da se pojavljajo nevronski vsadki za ljudi, počasi, ampak v 50 letih gotovo se bojo razvili. To bo povečalo hitrost prenosa informacije med ljudmi in stroji in obratno, kar pomeni, da bojo stroji imeli možnost učiti se iz izkustvene informacije ne enega človeka, ampak množice ljudi, celega sveta, tako rekoč. No in zdaj, če to vse skupaj damo v to obdobje eksponentnega razvoja, vidimo, da je zelo težko napovedati, kaj bo, ampak gotovo bo pa nekaj fenomenalnega, kar se tiče po sposobnosti teh tehnologij, ki bojo takrat na voljo. Bojo zelo potentne, bojo zelo močni uvečevalci vhoda, kar pomeni, da za neko aktivnost mojo bo efekt zelo, zelo velik. In pri teh stvareh je treba paziti, se pravi, če hočemo preživeti kot družba v tistem času, se moramo tudi mi kot družba prilagoditi temu. Tako da zelo pomemben bo od človeške inteligence, kje bo tehnologija umetne inteligence takrat. Mene si zelo pritegnil, zato bom sam preveril z dvorano,
Dvignite roke tisti, ki ste že slišali za računalniški vid. Ok? Dvignite roke tisti, ki pa vas zanima kaj več o tej temi. In tisti, ki ste že slišali, se pravi, tudi tisti, ne izključuje tistih. Ok, ja? Kaj pa umetna inteligenca? Bi koga zanima še več o umetni inteligenci kot taki? Ok, to je 3/4 rok v zraku. Matej, jaz bi ti predal besedo, zato da nam malo bolj natančno orišeš pa sedanjost vašega dela in ne prihodnost. Izvoli. Hvala. Najlepša hvala. Torej, prihajam iz laboratorija za umetne vizualne spoznavne sisteme, kot je bilo rečeno. In v tem laboratoriju se ukvarjamo z razvojem bazičnih metod računalniškega vida. Torej, izdelujemo algoritme, ki so sposobni interpretirati slike in videoposnetke. Na prosojnici vidite glavna področja raziskav, ki jih pokrivamo, to so vizualno sledenje objektov, detekcija objektov, zelo veliko delamo za robotski vid, se pravi sisteme, ki so sposobni robotom razpoznavati okolico, se gibati po okolici, govorimo o podvodni robotiki, nadvodni robotiki, letalni robotiki. Delamo veliko na področju vizualne detekcije anomalij, kar je pomemben v produkcijskih linijah, v kontroli kvalitete izdelkov in pa celo na področju opazovanja Zemlje. In zato, da bi malo vrisil ta spekter metod, bom izpostavil dva problema, ki se mi zdita še posebej zanimiva v zadnjem času. Prvi problem v dobi globokega učenja je učenje z malo učnimi primeri. Predstavljajte si, da želite narediti algoritem, ki vzame tako sliko in prešteje vse školjke na sliki. To lahko storite tako, da vzamete detektor školjk, ga zaženete in preštejete, koliko školjk ste detektirali. Ampak tak detektor zahteva ogromno učno množico, zahteva zelo veliko slik, tisoče in tisoče slik školjk na različnih ozadjih in v vsaki sliki vse školjke ročno označene. Kar pomeni, da če hočemo zdaj šteti marjetice, jih ne moramo šteti s takim algoritmom. Se pravi, potrebujemo algoritme, ki so se sposobni učiti zelo malo učnimi primeri. No in v zadnjih, recimo 4-5 letih smo razvili eno serijo takih algoritmov, eni so že komercializirani. Naša zadnja metoda se imenuje Gecko, torej tukaj imamo primer te metode. Gecko zahteva od uporabnika označiti 1, 2, 3 mogoče objekte, ki nas zanimajo v sliki, potem pa Gecko vzame podobo teh objektov, pogleda v sliko, proba analizirati, katere stvari so še podobne temu, kar je bilo označeno in zgradi močen detektor takoj in detektira vse objekte istega tipa ali pa istega izgleda v sliki. Ampak ne samo, da jih detektira tako, da pokaže, kje v sliki so z nekim omejevalnim poljem, pač pa jih segmentira. Se pravi, za vsak piksel pove, a pripada tistemu elementu ali tistemu objektu ali ne. In tukaj imamo primer ene aplikacije, ki je bila razvita iz tega, se pravi, izberemo lahko poljubne objekte, ki jih računalnik nikoli ni videl v svoji zgodovini, ampak tak algoritem se je sposoben takoj naučiti in prešteti detektirati objekte. Podoben problem se pojavi pri vizualnem sledenju generalnih objektov. Predstavljajte si, da želite slediti katerikoli objekt. Imate videoposnetek, v prvi sliki izberete objekt, tako kot tega psa tukaj na prosojnici, lahko del objekta, pomembno je, da računalnik tega nikoli prej ni videl v preteklosti. In zdaj, kar mora računalnik narediti, je poiskati ta isti objekt v vseh naslednjih slikah, tudi če objekt zakrije kakšen drug vizualno podoben objekt, ali če se ta objekt signifikantno spremeni, se deformira, kamera se trese, se zamegli slika, postane slika svetla zaradi spremembe osvetlitve. Se pravi, algoritem se mora prilagajati spremembam izgleda ob tem, da se ne po nesreči prilagodi na ozadje in odpove. In da je problem še težji, nas zanima segmentacija. Se pravi, potrebujemo algoritme, ki za vsak piksel povejo, ali pripada objektu ali ne. No, s tem se tudi že več kot mogoče 15 let ukvarjamo s tem problemom. Naša zadnja metoda, ki bo ravno predstavljena na glavni konferenci računalniškega vida čez 2 meseca, je DAM4SAM. Tukaj vidimo primer sledenja Kylie v videoposnetku, zraven Kylie se nahaja še ena Kylie
In kljub temu, da sta ta dva objekta izrazito podobna, gre pravzaprav za isti objekt, je ta algoritem tako močen in se je sposoben učiti sprememb izgleda in kaj dela tisto Kylie, ravno to Kylie, ki jo želimo slediti, in pač temu in jo uspe zasledovati skozi celoten posnetek. Zdaj, da bi malo popularizirali celo stvar, pa dali možnost tudi vam, da se igrate z njo, smo zgradili aplikacijo, kjer, če si jo prenesete na svoj računalnik, lahko vzamete videoposnetek, v prvi sliki izberete poljuben objekt, ki bo tukaj prikazan na videu. Ta objekt se bo posledil z našim algoritmom, izrezal in potem se bo vsebina vrisala z drugim algoritmom. Se pravi, bomo objekt avtomatsko zbrisali iz videoposnetka. Prav, edino, kar rabite narediti, je klikniti dvakrat na sliko. Potem vse ostalo naredi algoritem. In potem lahko delate različne videoposnetke. Lahko vzamete videoposnetke nogometnih tekem in jih prikažete tako, kot si jih predstavljajo nekateri fuzbalerji. Recimo Zidanov primer tukaj, ne, kjer je pač rekel, da se nič ni zgodilo, on je padel po tleh, se začel smejati, ne, mogoče. Ali vzamete videoposnetek plesalca, ker plešete in se hočete anonimizirati, nočete, da bi vas prijatelji videli, prepoznali gor, si odrežete glavo, pa pač vas ne bojo prepoznali. Ne. Dobro, to so neki taki primeri računalniškega vida in procesiranja videosignalov, ampak rekel sem, da računalniški vid presega to. Lahko te metode apliciramo tudi na druge domene. In ena domena, s katero se ukvarjamo zadnjih 5 let, je napovedovanje ekstremnih vremenskih dogodkov. Torej, zaradi globalnega segrevanja se dviga gladina vode. In po napovedih geofizikov se bo dvignila do konca stoletja nekje od 30 cm za 1 meter. Kaj to pomeni za recimo Slovenijo? To pomeni, da bomo situacije, kot jih vidimo tukaj v Piranu, videli ob koncu stoletja 2-krat na dan, vsak dan, tudi ob lepem vremenu. Se pravi, število poplav se bo povečevalo in tega ne moremo preprečiti. Zdaj, kar nujno lahko storimo zdaj, je zgraditi algoritme, ki lahko napovedujejo take poplave in s tem opozarjajo lokalno skupnost, da se pripravi na tako poplavo. Zdaj, to pomeni, da je treba simulirati v našem primeru recimo celoten jadranski bazen, in to zahteva veliko računanja, zelo zapletene fizikalne modele, pogon takega modela traja 3 ure na superračunalniku na Agenciji za okolje in s tisto dodatno temperaturo, ki jo generira tak račun, se lahko ogreva hiša. Ne. No in zato zadnjih 5 let sodelujemo z Agencijo za okolje Republike Slovenije in smo skupaj razvili družino globokih nevronskih mrež Hidra, ki vzamejo vremenske napovedi za vhod in pa meritve višin morja, recimo v Piranu, in potem za 3 dni v prihodnost v urni resoluciji napovejo, kako se bo ta višina spreminjala. Hidra je boljša od numeričnega modela, natančnejša je in bistveno hitrejša. Potrebuje približno 13 milisekund za napoved. Se pravi, Arso je zaradi letnega testiranja te metode je opustil poganjanje numeričnega modela in zdaj uporablja za dnevne napovedi Hidro. Prav tako bo Hidra je že integrirana v Evropsko agencijo za srednjeročno napovedovanje vremena. Če želite, lahko vidite napovedi Hidre na naši spletni strani, tamle je QR koda, prek katere imate dostop in lahko sami preverite natančnost metode, lahko se sprehajate nazaj po času, gledate, koliko je bila natančna v preteklosti in tako naprej. Hidro smo aplicirali tudi že na napovedovanje rečnih poplav in trenutno smo v fazi analize. Trenutno ta metoda prekaša Arsov numerični model za napovedovanje rečnih poplav, kar pomeni, da ima zadeva tudi tam potencial. Tako, s tem bi sklenil tak nabor teh metod. Če vas zanima več o naših raziskavah, ste vabljeni obiskati našo spletno stran ali pa poslati meni mail. Bom zelo vesel tega. Hvala. Najlepša hvala. Lahko mikrofon kar pustiš tu. Zdaj pa prosim z dvigom rok povejte, kdo si bolje predstavlja, kaj je to računalniški vid. Ja?
Odlično. In hvala za ta čudovit prikaz, ne samo tega, kako lahko brišemo ljudi s posnetkom, ampak kako je lahko to uporabno res za izzive v prihodnosti. Hvala. Zdaj pa nadaljujemo k sedanjosti na izzive, ki so čakali vas v preteklosti. Pridružil se mi bo Ljubčo Todorovski, predsednik ACM Slovenija, in podelili bomo nagrade za RTK ter UPM, ampak še prej eno vprašanje, če lahko o preteklosti. Okay. Jaz v preteklosti. Okay. Ja, zdi se mi, da je dobro, da se dotaknemo tudi osnovnošolskih, srednješolskih dni. Kako se spominjaš svojih in a si že takrat slutil, da boš razvijal kariero v računalništvu, informatiki ali ne? V bistvu nisem. Nekako, ko sem jaz odraščal, so računalniki bili že prisotni, ampak moj edini predmet, ki me je res zanimal v srednji šoli, je bila matematika. In sem računalniki ignoriral. Meni se so zdeli takrat računalniki v bistvu tako kot ene slabe verzije videoiger iz Luna Parkov. No? Brezvezna grafika, slab zvok. No, potem sosed moj mi je posodil za nekaj časa svoj navodila za uporabo Commodore 64, to je starodavni računalnik, in noter je bil vod v programski jezik Basic. Bil sem 4. letnik gimnazije in od takrat zatežil doma, navdušen sem bil, zatežil doma, da rabim računalnik in sem se zasvojil s programiranjem, vpisal računalništvo in evo, zdaj sem tukaj. Ampak, če še enkrat povem, nekako mi ni bilo čisto jasno. V osnovni in srednji šoli računalniki me niso čisto potegnili. Vse pogosto svoje zanimanja odkrivamo v bistvu z aktivnostjo, torej s tem, da se premikamo po malih korakih, a ne? Ja. Fino. Hvala. Vi ste dokazali svoje znanje z vašo aktivnostjo, zato je prav, da zdaj pogledamo, kdo so nagrajenci in kakšni so vaši načrti za prihodnost. Prosim, če se mi pridružiš na podeljevalskem mestu. Posebno nagrado najboljših v tekmovanju Mladi RTK dobijo Jovana Radovanovič iz osnovne šole Franca Rozmana Staneta Maribor za Mladi RTK, prvo skupino, prvo mesto. Čestitke. Pridružil se ji bo še Rok Kužner iz osnovne šole in vrtca Ankaran, Mladi RTK, druga skupina, prav tako prvo mesto. Čestitke. Tako, lahko naredimo eno fotografijo tudi samo te kategorije, ampak na koncu bomo naredili še skupinsko, obljubim. Naslednja kategorija je kategorija, ja, lahko potem naredimo skupinsko. Naslednja kategorija je posebna nagrada najboljšim v tekmovanju RTK, se pravi ne več Mladi RTK. Zdaj na oder prihaja Miha Božič iz Srednje poklicne in tehniške šole Murska Sobota za RTK spletne aplikacije osvojeno prvo mesto. Bravo. Zdaj pa skačemo do skupin RTK. Prva skupina, prvo mesto, osvojil ga je Jaka Horvat iz gimnazije Murska Sobota. RTK, prva skupina, prvo mesto. Bravo, Jaka. Iz gimnazije Bežigrad se nam je opravičil Taras Vuk, osvojil je prvo mesto v drugi skupini. En aplavz mu pošiljamo. In še tretja skupina je bila pri tem tekmovanju. Prvo mesto je osvojil Luka Heric iz druge gimnazije Maribor. A Luka je prav tako ostal v Mariboru ali pa raziskuje karkoli že, mahamo mu na daljavo. Prav, nadaljujemo z naslednjo kategorijo. Vmes lahko naredimo kakšno skupinsko fotografijo, ampak prava še prihaja, ko vas bo še več na odru, boste videli. Zdaj podeljujemo nagrade za posebno nagrado najboljših v tekmovanju UPM. To je ekipa, prvaki UPM z imenom ekipa Three Toed Slots iz Univerze v Ljubljani. Sestavljajo 3 člani, eden je tu, 2 manjkajoča sta Job Petrovčič, Luka Horjak, tu pa je Jakob Šrader. Bravo, dobrodošel Jakob. A je ime vaše ekipe drevesni, prstni lenivci ali ste 3 drevesni lenivci? Ja, to je malo dvoumno, namenoma tako. Dobro. Da ste si to ime, da polka boste dobili prvo mesto, bo podeljevalec bil v dvomih. To je bil vaš cilj. Ne, tudi vsi, ki berajo vmes med tekmovanjem, kdo je zdaj tam na vrhu. Ok, pametno. Čestitke za osvojeno
mesto prvaki UPM. Zdaj pa je čas za napovedano skupinsko fotografijo. Ljubčo, a narediva ponovno okvir. Vas pa prosim za en največji aplavz, ki ga premorete. Iskrene čestitke in hvala, da ste prišli z nami deliti vaše slavje. Mislim, da smo zdaj naredili že kar nekaj korakov proti prihodnosti in tudi koncu naše podelitve. Hvala za pomoč, Ljubčo, in tvoj uvidez. Zdaj pa na poseben dvoboj na oder vabim doktorja Uroša Ocepka, navdihujočega učitelja in pionirja uvajanja umetne inteligence v učne procese. Uroš, dobrodošel. Prosim, pozdravite ga na odru. Lahko sedeva, ja. Okay. Pozdravljeni. Kako uvajaš umetno inteligenco v učne procese? Kaj to pomeni? Ja, v bistvu pomeni na več načinov. Seveda, dijaki imajo priložnost delati različne dijaške projekte. Seveda tudi predavam. Zadnje sem 2018 oblikoval strokovni modul in ga je poimenoval Uvod v umetno inteligenco, ker spoznavajo podatkovno rudarjenje kot nadaljevanje rudarjenja v Zasavju, pa seveda kot učitelj. A je mogoče to pol prihodnost tudi Zasavja, podatkovno rudarjenje? Zagotovo, ampak verjetno tudi zunaj Zasavja. Super, super. Imam en predlog. A se lahko v duhu igre, da ne bova samo govorila in se strinjala vsem, postaviva na dva nasprotna bregova. A sem lahko jaz hudičev advokat, ki zagovarja stališče, da umetna inteligenca nima kaj iskati v šoli in da je poguba sveta, ti pa odgovarjaš po svoji presoji? Ok, samo opozarjam, da jaz vedno kimam, čeprav se ne strinjam s tabo. V redu, prav. Avtomatsko kimaj začnem. Si za? Jaz ti bom dal roko pred tem dvobojem? Ja. Okay. Spoštovani Uroš, zakaj tradicionalni modeli poučevanja po vaše ne zadostujejo? Zato, ker imamo nove generacije. Te generacije potrebujejo, da jih spoznamo s kompetencami in znanji, ki so danes pomembne, predvsem pa zato, ker želimo, da so tudi naši slovenski otroci konkurenčni zunaj meja. Ja, ampak z uvajanjem novih tehnologij odpiramo prostor spreminjanju okolja in tudi nadomeščanju človeškega potenciala. A je možno, da zaradi tega potem nadomestimo učitelje z umetno inteligenco? Je to slika, ki bi jo radi? Oprosti, malo sem dramatičen, zdaj sem začutil to. Okay. Jaz bom bolj umirjen. Okay. Ja, v bistvu je tako. Lahko nadomestimo učitelja, ampak ne moramo nadomestiti človeškega stika. Tako da lahko govoriva, da bi naredili mogoče sopotnika učitelju, da bo se bolj fokusiral na samo središče učnega procesa za poučevanje. Okay. Umetno inteligenco ti uvajaš že od leta 2013 v učne procese. Ampak kaj so potem konkretni premiki, ki so se od takrat že zgodili? A imaš kakšne konkretne rezultate ali govorimo bolj o mešanju zraka? Ne, v Trbovljah ne mešamo zraka, zdaj imamo čist zrak po toliko letih. Ja, seveda, gremo tudi v svet inovacij, torej ustvarjamo inovatorje v Zasavju, tako so nastale številne inovacije, recimo 2015 sta z dijakom naredila priporočilni sistem, ki bi se lahko tudi uporabljal v izobraževalne namene, pa različne družabne igre, ki so bile narejene s pomočjo umetne inteligence, naredili prvi slovenski valček s pomočjo umetne inteligence. Valček? Valček, ja. Za barvanje ali za plesanje? Za plesanje. A, ne pleskanje, ampak... Ne, za plesanje, za plesanje. Vlečeš me na svojo stran, jaz zgubljam to svojo hudišega advokata. Kaj pa to? Zakaj, a ni umetna inteligenca v učnih procesih izven, recimo, razvoja računalniškega mišljenja, pravzaprav lahko potuha učencem, učenkam, da goljufajo v šoli? Tukaj se deloma strinjam s teboj, ampak nekako moramo pogledati, da vedno lahko človek goljufa. Navsezadnje tudi, če se učimo računanja, ko smo govorili o matematiki, lahko kalkulator nas nadomesti, če to rečemo. Ampak najbolj pomembno je to, da če mi otrokom povemo, kaj bo v ozadju posameznih algoritmov, posameznih naprav, potem bodo oni tudi kritično uporabljali to orodje in ne samo kot neke vrste potuho, ampak v resnici zato, da bodo pohitrili nek produkt, inoviranje, kreiranje. Kje pa je, a se ti ne zdi, da lahko uvajanje v učne procese umetne inteligence postavi učence v pozicijo poskusnih zajčkov, da se na njih učimo? Kje je potrebno potegniti mejo med tem, če jo sploh vlečete? Ja, zagotovo. Najprej moramo učitelji nekako testirati samo orodje ali pa same pristope, potem, ko ocenimo seveda z lastnim znanjem, kolikor zmoremo, potem pa dijaki v nekem varovanem okolju tudi
orodja testirajo, pa tisto, kar je najbolj pomembno, je to, da se skupaj z njimi naučimo, ker včasih tudi mi učitelji bistveno več dobimo od dijakov. Ok, veš kaj, jaz se predam. Mene to preveč osebno zanima, pa bom raje prišel v pogovor nazaj, lahko? Ja, lahko pa priješ tudi Trbovlje, ker so danes že govorila za učenje programiranja. Ok. Čisto za konec me zanima, kaj konkretno to pomeni recimo zadnje leto. Kaj počnete, s kakšnimi orodji? Gotovo jih tudi kdo od prisotnih pozna. Ja, kot večinoma šol tudi velike jezikovne modele v tem koledarskem letu, kar precej dijaki uporabljajo, predvsem, ko se učijo samega programiranja. Potem pa tudi nekako razmišljamo, kako bi se lotili algoritmičnega razmišljanja preko drugih predmetov. Tako je dijak v tem šolskem letu tudi naredil spletno aplikacijo za učenje matematike na način programiranja. Aha, torej aplikacija, ki pomaga pri učenju matematike, je bila sprogramirana. Obratno, rešuješ matematične probleme, potrebuješ pa v ozadju programerske koncepte. Wow, ok, super. Najlepša hvala. Hvala za tvoje uvide. Če bi lahko, kaj je ena stvar, ki bi jo svetoval nadebudnim tekmovalcem, tekmovalkam, ki jih zanima računalništvo, ki jih zanima informatika? Zdaj, najbolj pomembno je to, da ustrajate, in drugo je najbolj pomembno, dvomite vse, kar je okrog vas, in preverjajte. Super. Najlepša hvala. Hvala, Uroš. Hvala. Ta dvoboj se je klavrno končal. Če bi bil ring, bi bil že zdavnaj na tleh, ampak nismo zato tu, da se bojujemo, ampak da razmišljamo. Zato si bomo zdaj vzeli en predah za naše mišljenje oziroma ga bomo podali, razvili na potenco. Z nami bo namreč vsak čas človek, ki je zame najbližja in najboljša povsebitev modelov umetne inteligence, ker besedilo generira hitreje kot oni sami, lahko tudi povsem iz naključnih vnosov. Pridružil se nam bo Urh Mlakar, improvizator in freestyle rapper, ki bo poskušal zaobjeti dogajanje do zdaj, potem pa je pred nami še ena podelitev. Imamo pa pravila igre. Tule gor se bo izpisala QR koda, oziroma le tam posod. To QR kodo lahko poskenirate in preko nje vnašate besede, misli, ki so povezane z rečmi, o katerih smo zdaj govorili, s prihodnostjo, čez 50 let, s temami, ki smo jih že odpirali, ali pa s tem, kaj ste jedli zjutraj za zajtrk, danes, skratka, omejitev ni. Vidim, da nimate težav s skeniranjem QR kod, super, odprla se vam bo aplikacija Mentimeter oziroma spletna stran, njo uporabite za to, da vnašate besede. A lahko pogledamo, če to deluje. Kar odprimo zadevo. Oprema za kolena, ja, to je res stvar prihodnosti. Kontejner, test, AI, dela, kava, ok, fino. Vidim, da bomo šli široko. Žirafe spet, ja. Odlično, živalski svet, fino. Mislim, da bomo napisali skladbo za predšolske otroke. Nič, potem pa oder oziroma prizorišče predajam Urhu. Bravo! Jaz rapam, se res, ok, bom, čakva, Hvala vsem, ki ste dan z nami. Hvala tudi staršem v drugi dvorani. Zdajle bom jaz šel tale freestyle mal začeti in uporabil vseh vas 320 besed. Tako da zdaj zanima me zakaj. V moji glavi je programiran AI in vidiš, da takole se dogaja tale scena, ko me tok boli, bi rabu opremo za kolena. In se veš, da ko skočem salto, naredim gainer, sem ta prav trainer in dam sebe v kontejner, če se grem zdaj slabo vest. In to zame je en improviziran test. Se veste, da mi dela tale glava, mi je všeč kapučino in všeč mi je tudi kava. In nočem tukaj nikoli biti z vami jezen, zato ker z vami tle delim ljubezen. Tako da veš, da imam rad kekse, ja kjere jafe, koliko ste veseli, ma ste visoki kot žirafe. In vidiš, da ti to po šteku zdajle boš dela kokoš. Se veš, da tukaj zdajle ste v najboljši v Sloveniji. Vi vsi ste matematični geniji in vsak od vas ima tlele IQ faktor. Lahko se usedem kot en kmet na zelen traktor. In to je dobra zdaj razlika. Nekdo se je zmotuje, tlele sam pika. Ampak sej veš, da je to v redu in brim brez rezerve. Glas mi je všel, rabim nove superge. In vidiš, da tle repam čez mikrofon. V porcelanasti trgovini je en slon. In rečem sam, a čutite tale zvok? Lahko me pofollowajte in greste na TikTok. In vidiš, da sem tukaj zdaj vaš nov klient. Jaz sem za vas virtualni asistent. In seveda tega imam vsakič bolj dovolj. Bolj, kva? Ja gremo na okol. Tu
tukaj zdaj delam novo stihanje, nihanje. Všeč mi je dihanje, zato ker pač je tole moja odlika. Kaj že rekla gospa tam, neke maske od kisika. In tole je res navaden freestyle. Gospod v prvi res ti je rekel, čez 50 let bomo sam spal. In to pomeni, da je on naš utesanje. In se odločil, da gre noter v spanje. Ne vem, če mi rata pred vami zdaj odpreta vrata. Tako da gremo zdaj naprej, kaj se bo zgodilo. Lahko potem gremo na kosilo, v zuni ba je že neki delajo. Na krožnike neke zrezke strelajo. Jaz nisem alfa, jaz sem sigma. In če rigam, potem gre ven iz mojih ust en rigma. Moj človek, ne vem, kaj se zgodi, tlele z nami je ekipa, tripi, tropi, tropa, tripa. Vidiš, da je to moje lirikalno znanje. 1-0, 1-0-0, to je binarno iskanje. In vidiš, da tle grem naokol, sem oster kot ježak. Ne vem, to je bil nek čuden dosežek. Tako da, moram malo zajet zraka, grem tlele nasproti, se premikam, kada bil bi roboti. In če padam na tla, na glavi bo postala buška, se mi zdi, da sem debel tako kot hruška. Ti sem dihaj, ti sem dihaj, ti sem dihaj. Ajde refren, ti sem dihaj, gremo vsi. Ti sem dihaj, ti sem dihaj, ti sem dihaj. In naredi zdaj še 2 nova stiha. Okej, vidiš, se mi tole res prileže, se mi ustvarjajo nove nevronske mreže. In nisem dobil zavarovanja za kaska, ampak to še meni pomeni, da moram spet dihati, ki se kakava mastka. Se sploh ne vem, to je res čudna vibracija. Vse to, kar počnem, je improvizacija, glej, teleportacija. In vidiš, da potem grem lahko not v Indijo. Ne vem, kaj se rima za Indijo, zato bom rekel še enkrat Indijo. Ampak takole tole se zgodi, na glas pa smo v Indiji. No, v glavnem, to je bilo res čuden, maja je bila to škoda, se mi je pokvarila tlele moja programska koda. Tako da hvala, da ste tle, jaz sem doživel ful enih težav. Miau. In hvala, da je z vami cela klapa, jaz pa bom šel tako kot barba papa. Najlepša hvala. Hvala, Urh. Ne vem, kako so zvezane tvoje mreže, sam vidim, da delujejo, dokler deluje, se ne dotikaj. To je prvo pravilo. Vesel sem, da si bil z nami, vesel sem, da si nam dal super zalet v zaključek našega druženja, ki je še 3., zadnja podelitev. Kakšno je vzdušje zdaj tu v dvorani? Ja? Ful dobro. Prosim, kdo je rekel tam nekaj od zadaj? Ful dobro, ful dobro. Ok, super. To sploh ne zveni kot Urh. Se mi zdi, da je to rekel nekdo, ki sedi od zadaj. Super, super. Iz vaših vrst se mi bo pridružila še naša zadnja častna gostja. To je Rebeka Kropivšek, Leskovar. A sem jo presenetil? Ok, vabljena na oder. Prosim, pozdravite jo. Jaz nikoli nisem pripravljena. Oziroma vedno si. To je... Tako. Si inženirka leta 2024? Baje. Ja, vemo, zagotovo vemo. Sicer pa delaš tudi na področju računalniškega vida. Kaj vse so znanja ali pa veščine, ki ti pri tvojem delu pridejo prav? Iznajdljivost, radovednost, kritično mišljenje definitivno, pa tudi, da ne obupam hiter. To je v bistvu kar rdeča nit. Govorili smo že o vztrajnosti in kritičnem mišljenju. Veš kaj, všeč mi je, da si odprla tudi radovednost. Dajva pa pogledati na to z te perspektive. Ljudje hodimo v fitness, nekateri ljudje hodijo v fitness, jaz tudi zadnje čase, ker sem že čez 30, kot ste slišali prej, z različnih vzgibov trenirajo mišice. Če bi obstajal fitness za radovednost, kaj bi bile vaje, ki bi jih ti predpisala? Zdaj se bom spet navezala na prvotno misel, tako da bova en krog naredila, ampak jaz bi rekla igra. Se mi zdi igra ena taka stvar, preko katere si ne upamo zmotiti, oziroma neko zabavo daš zraven v raziskovanje in je to una stvar, ki krepi radovednost. Ampak kaj to konkretno pomeni? A si ti pri svojem delu potem, kako to vnašaš v svoj vsak dan? Ali je to sam stvar tvojega dojemanja, nekaj, kar je v tebi? Meni se zdi, da je to zdravilo k resnosti, ki jo jemljemo. Se mi zdi, da kar naenkrat, kar rataš odrasel, misliš, da moraš biti resen, se mi pa zdi, da to je za nek razvoj ali pa raziskovanje v bistvu dosti protiintuitivno oziroma nekako omejuje svojo stvar. Kako pa se pol odzoveš, ko naletiš na zid, ko nekaj ne gre, ko se stvari rušijo? A lahko preklinjam? Bi se zdaj le v tem trenutku. Po mojem, da teoretično raje ne, ampak razumem namero.
čutim, ja, ok, potem, kaj Ja, pol? ne, mislila sem v drugo smer, bolj tako, jebi ga, gremo naprej. A ja, ok. Ja. A viš, pa sem pa narobe prebral. Jaz sem pa mislil, da pač, ok, se zaletiš in pol kličeš, preklinjaš usodo, jeziš se nad svetom, ampak ne, samo rečeš, ok, gremo naprej. Ja, gremo naprej. Tako, sploh ko razvijaš neko stvar ali pa ko raziskuješ, zelo hitro pogruntaš, da je tako 90% tega, da boš nekaj narobe naredil in samo ni zadnjih 10%, da si dejansko nekaj ugotovil. Tako da se moraš zelo hitro, ne zaletavati v te napake, ki si jih naredil, ampak rajš preusmeriti svoje razmišljanje ali pa se učiti iz njih. Kako pa pol razumeš, a je kakšna razlika med učenjem pa med raziskovanjem, razvijanjem nečesa novega? Ne. Mislim, učimo se itak sproti v vsakem primeru, tako kot je Žuna rekla. Ja. Čez 50 let se bomo še zmeraj učili. Ja, ker se mi zdi, da tudi, jaz če pogledam, jaz nisem iz področja recimo računalništva ali pa informatike, ampak pri učenju je isto. V bistvu sem ves čas soočen z neuspehi, pa je en mali vrhec, ki mi nekaj uspe, spet neuspeh in to ni nič groznega, nič tragičnega. Ne? Zato pa se mi zdi, da če vzameš neko stvar kot igro, pa ne to resno, ti je nekako lažje prebroditi čez te stvari, pa še zabavaš se zraven. Super, to si bomo zapisali za uho 10-krat. Kaj bi sebi svetovala na koncu osnovne šole ali pa v gimnaziji, da bi se mogoče še hitreje, lažje, bolj usmerila na pot, na kateri si zdaj, ali pa kam drugam? Mogoče točno to, da naj te ni strah v bistvu failati, dobesedno. Pa da si upaš probati mogoče tudi stvari, ki prvotno ne bi mislil, da so zate. Ja. Ja. Super. Najlepša hvala za tvoj uvidek, hvala za debato. To je bila Rebeka Kropivšek-Leskovar. To, gledališki priklon. V bistvu bomo na skupinskem fotografiranju to zahtevalo od vseh, en velik gledališki poklon ali pa eno gledališko gesto. Ne, hecam se, brez skrbi. Zdaj je čas za zadnjo podelitev. Pridružil se mi bo še Nenad Šutanovac, direktor Združenja za informatiko in telekomunikacijo. Pozdravljeni. Predlagam, da kar stojiva, zato da bova to zaključno misel zasidrala v misli vseh, kaj bi bila še pika na i, ki bi jo dodali našemu druženju, našemu razmišljanju, temu, kar se je odvilo danes pred nami. Predno odgovorim na vprašanje, bi kljub vsemu želel čestitati vsem današnjim zmagovalcem, ki ste prejeli paketo, pa tudi vsem 30 000, ki ste vstopili v to tekmovanje, ki vas ni danes z nami. To je res izjemen potencial, izjemna moč, izjemna želja in motivacija ozadje, ki me navdišuje. Želel bi se zahvaliti vsem mentorjem, ki ste vložili veliko časa v to, da je to tekmovanje uspešno izvedeno, profesorjem, članom komisije, pa tudi staršem, ki ste motivirali svoje otroke, da greste na to tekmovanje. Tako da moram reči, da smo ponosni mi kot organizatorji, da zaključujemo to tekmovanje z enim takim lepim dogodkom. In ta dogodek navdihuje, res me in nas navdihuje in iz tega vidika bi rekel, da je to pika na i tega, da je to res tako lep dogodek kot zaključek enega tako pomembnega projekta, da je pravzaprav zmaga. Danes je dan zmage, ne? Ja. Neke druge zmage tudi, ampak za nas je to tudi dan zmage in bi rekel, da je vsako leto ta dogodek na nek način zmaga. Super. Najlepša hvala. Potem pa zmagoslavno zaključimo še zadnjo podelitvijo. Midva se bo predstavila na stran. Čas je za podelitev nagrad za posebne dosežke. Najprej govorimo o tekmovanju ICPC-EUC, International Collegiate Programming Contest Europe Championship, in nagrado za posebne dosežke bo dobila najboljša ekipa iz Slovenije na tem tekmovanju leta 2024-2025. Zasedli so 36. mesto s 5 rešenimi nalogami. Iz ekipe Univerze v Ljubljani prihajajo Bor Brudar, Jakob Žorž ter Nejc Mozetič. Pozdravimo jih na odru. Živijo, pozdravljena, čestitke. Aha, 2/3 udeležba. Nič za to. Kdo manjka? Vidva sta? Bor manjka. Jakob in Nejc. Pozdravljena, iskrene čestitke. Samo še nagrade uredimo, ker se nam je vrstni red
pravkar postavil na glavo. To je prva nagrada in še druga. Naslednji posebni dosežek, ki bi ga radi izpostavili, je tekmovanje European Girls Olympiad in Informatics. Za posebne dosežke na tem tekmovanju nagrado prejme Lara Stamač iz Zavoda za računalniško izobraževanje Ljubljane. Dobila je pohvalo, vendar se nam danes žal ni pridružila, ni mogla pridružiti, zato ji samo zaploskajmo. In še eno tekmovanje bomo izpostavili v posebnih dosežkih, to pa je tekmovanje International AI Olympiad. Prvak tega tekmovanja je z nami, iz šolskega centra Rogaška Slatina je tu Brest Lenarčič. Iskrene čestitke. Tako, zdaj pa prosim, naredimo še zadnjo skupinsko fotografijo, postavimo se v luč, mislim, da bo tokrat celo dovolj prostora skoraj za vse v tem snopu. Čakaj, jaz še čutim, ja, tule, tako. Ne smem se premikati, ko slikamo, pardon, bom nehal govoriti. Preden se poslovite, čakajte, boste prijeli, boste videli, zdaj, ko boste šli dol, boste dobili še en ogromen aplavz. Iskrene čestitke in hvala. S tem smo prišli do konca današnje prireditve. Danes smo slavili, kot smo že slišali, zmago, pa tudi znanje, predanost, mentorstvo in vaš pogum, ki razmišljate drugače, drzno in z veliko radovednosti. Za konec se na hitro zahvalimo še vsem tistim, ki so omogočili, da smo ta dogodek sploh lahko izpeljali. Hvala Združenju za informatiko in telekomunikacije pri Gospodarski zbornici Slovenije, ki je dogodek pripravil v sodelovanju z SRIP Go Digital in ACM Slovenija. En aplavz, prosim. Iskrena zahvala tudi vsem našim podpornikom, to so A1, Advante, Pilok, Huawei, Seifor, Sidbanka, Telekom Slovenije, ZZI in Žejen. Za kulinarični del dogodka pa se zahvaljujemo ljubljanskim mlekarnam in Žitu in seveda našemu spletnemu podporniku, to je Pasadena Generator. En aplavz za vse naše sponzorje. Ta aplavz pa počasi pelje proti koncu. Za konec vas opozarjam, tako kot ste že slišali, da imamo za vse tekmovalce in tekmovalke pripravljeno gostijo. Še predtem pa vas vabimo na skupinsko slikanje. Torej vsi, ki ste danes bili tu in ste prejeli nagrade, priznanja, pridite sem na oder, da naredimo še eno ogromno skupinsko fotografijo. Potem pa že tradicionalno naše druženje zaključujemo spredaj, na pogostitvi, kjer bomo lahko v miru izmenjali vtise, mnenja in morda dobili še kakšno novo idejo in pogumno stopili prihodnosti naproti. Čestitke vsem za izjemne rezultate, za pogum in za udeležbo na tekmovanjih in hvala za vašo pozornost.